Jo, folk, jeste, zdaj gremo v knjižnico, naredi se en prank, se gremo malo zabavati iz folka, klasika, se veste, kako to je. Pol imam za vas še pripravljen en hud video, ko sem dobil 1000 subscriberjev, hočem narediti nekaj posebenega. Zdaj smo že skoraj 2 Jurija, ampak to nima veze. Za Jurija bomo naredili, imam ene baterije pripravljene, une rakete, pa bomo nekaj insane naredili. Tako da to pride na naslednjem video, verjetno. Evo, zdaj gremo pa proti knjižnic, pa se vidimo tam. A si ti ljuhar prno? Ne. Kaj pa je to smrdi? Ne. Ne, majke mi, si ljuhar prno. Nisem. Ne, lej, se v redu, če je sam. Nisem. Kaj je to druge mot, ne, sej, men osebno je... Nisem. Ne, lejte, se ni problema, če ste, sej, men to všeč sam. Ne, nisem. Če ste druge to načeloma motno. Nisem. Če pa, kaj pa to smrdi? Ne vem. Jo. A se vohate, ne? Ne vem. Kaj je prdec, kaj ni? Ne vem. Čudno. Noč, folk, zdaj gremo še v Leo? Ne. Čak, v Špara gremo. Tam, ko smo v zadnji šipa, nas je Varko ven fuknul. Bomo šli malo prankat, imam tole. Prankat, kako krič. Imam tale airhorn. Ga bomo štacuni sprožil. Je kar glasen, tako da gremo. Rabite pomoč. Kjera Milka, ali... Kaj toliko izbira, ne, pa ne veste, kaj zbrati. Prevelika izbira. Najbolj, da, čakaj, kakšnega delavca pokličemo. To bo, ne, pa vse v redu, vse je to. To, gospod, jaz rad pomagam. Zdaj jaz kaj delam, drgač, sam se ne spoznam na točno tele čokolade. Bom enega poklical, imam tale airhorn, pa to kar pridejo, veste. To, tako, pol pa pridejo. To sem jih zdaj poklical, pa bojo prišli zdaj pomagat. Je zdravo, jaz imam en problem. Jaz sem kljale to kupil zadnjič, pa imam problem, ne dela čist tako dober. Tako da ne, ma se da to zdaj vrn, ajdeš, tako, ajdeš, ne dela tako dober. Da, ne vem, ajdeš. A je šlo bi bilo bolj, ampak ne dela toliko dobro. Ja. A se to vrne ali kaj? Tja dobro. Da, pa bi oni to. Ok, v redu, super. Ok, top. Joj, toliko izbere od alkohola, a? Vrmeta? Jo, spod nej... A pa je to burš? A je? Ja. O, jaz ponovno te igre majstro zamemo s prijatelji. Danes je moj prvodan na službi, tako da moram snemati za šefico, da bo pol preverila. Tako da, če kar kol rabite, kar kol tako od pomoči, jaz sem kaj, jaz sem rad prijem pomagati, tako da... Si pripričam. Ja, seveda. A so vam taki manjši bolj všeč, ali? Ne, ker pa je mehkejša je bila. Eta, so tudi taki zelo dobri. Sorry. O, se v redu. Evo, tako. To pa na pamet ne vem, koliko je staro, žal, gospa. Evo, klele piše 5 years, 3 years, 2 years, 5 plus 5. Gremo to sešteti, torej 5, 8, 10, 5 plus 5 je v tale 20 let. Ja, pa klele pa piše še, to sam 5 plus 5 tale na koncu, ampak klele pa še traje, da pride. Je še pa 3 leta, takole pa tako. 10 let. Pa je. Hvala. Ja, nikaj, gospa. Kaj si prijazni? Oh, hvala, vi ste pa pri srčni. Tako, če bi pogledal kamero, pa sam, koliko bi od 1 do 5 ocenil moje delo danes tukaj? Dvoje, 10. A, 10, ojoj, koliko ste prijazni, ojoj. Hvala vam. Lep dan vam želim še naprej. To pa zelo dobro. Hvala, lepo se imajte. Moj riz z milficami je toliko jak, ni boljšega, stari moj. Ni boljšega. To je, jaz sem mislil, da bomo kaj z airhornom prankali, stari moj. To rad to videl, kako jaz pikam pa milfice. Me vidiš kakr, s kjerokoli žensko, ki je stara tako 18 let, zdaj tako, živjo. Hello. A sad nije odreagiral. Vsi tako, kdo je bil to, kdo je bil to? Varko tako boli ga, papak. Fak, kako se me sotroči, ej. Kako se me sotroči.
Jo, a greš na en rajd? Ne, ne res. To je no. Alo, alo, dobim, prosim, tvoje telefonsko številko. Ne, zakaj? Maš to nekaj? Ne. Alo, dobim prve tri cifre tvoje telefonske številke. Okay. No. A, vse se ni zaslužila. A greš na en rajd, a? Mladoletna gang. Žujo. Ja, zdrval nagradni igri. Kaj pa dobim? Mogoče, da bi te avto, skiro ali pa kolo. Ja, drugač bi, ja. Kako? Ja, ja, bi pač sodeloval v nagradni igri. Izpolnite tako konček, pa ga date spredaj na dnu, majate tako vitrino, pa sem pač vrši. A, pa sam not dam, ja. A dobim to tvoje telefonsko številko zraven, ali? Svojo, morate dati, no. A, svojo, tvoje pa ne. Vsaj prve tri cifre, prosim. Kako? Da, da, zabavim te. Hvala, hvala. A si gremo biti? Ne, ne, ne. Bomo še škodo plačal. Koliko je bila zbedena, starim? Svojo morš. Ja ne, tvoja hočem pizda. Ful ti paše. Aj, hvala. To je bil dis, verjete, ne? Rekel je, da mi ful paše. To je bil dis. Gospod, ritna odprtina se vam vid. Pače, dejte malo gor. Nikaj, nikaj. Zdravo. A se da kaj zrihtati za popusta na moj rajd? Se da kaj popusta na moj rajd zrihtati? Rajd, ta unicorn, gledaj. Ne? Kaj pa, a se da zrihtati? Tvoja fonsko številko. Moja telefonsko? Ja. Za... Za ne? Kar tako prideš, a ne? Ja, treba, lej, z rajdom pa tako. Konkretno eno lepo punca najdat, pa fonsko številko. Vsaj prve tri cifre. Vsa ne bomo gotovo. 0-3-0, ok, top. Dobili smo, dobili smo. Prve tri cifre fonske številke. Ja! Ja! 0-3-0. Znači, fantje, zdaj pa... Zdaj pa, zdaj pa spemate na polno vse cifre, ki se začnejo na 0-3-0, pa preko srejo bomo dobili. E, pa mi je tole kaj znalo. Tale tobogan. Ej, mogel sem probat, lej. Prejle sem te videl, je toliko si lušna. Alo, dobim fonsko. Ne, sorry, imam fanta. Alo, dobim vsaj prve tri cifre telefonske številke. Nič ena nič. Nič sedem nič. Nič sedem nič. Ostalo ugotovim sam. A ti je všeč, zrgaš moj rajd? A ti je všeč moj rajd? Hvala. Ja, imamo že 0-3-0, 0-7-1. Tu skup pride ena cifra, stari moj. Daj, gremo parkirati. Rekl, da ne smeva iti v nov del supernove? Ne rekel, da ne smeva iti ven. Evo, gremo parkirati. Evo, takole. Zdaj še zaklenem svoj rajd. Nač, gremo dan. Nač, je bilo to za ta video. Če vam bil všeč, stisnite like pa subscribe. Pa zafollowite me še na Instagram, pa več video prihaja soon.